Blazinica zverinica, mehakus klavnik, še čistilnik. Da pa vas ne bo ziblo v noge, vam Mokmaks ob nakupu toplih zimskih škornjev podari kar dva para visokih nogavic. Za topel in aktiven korak v praznične dni. Mokmaks. Jamčimo varen nakup in dostavo na dom. Še več, če z izdelkom ne boste zadovoljni, ga lahko vrnete in vrnili vam bomo kupnino.